Danes pa sigurno že veste, kje sem. Za tiste, ki pa mogoče ne, spet sem v prostorih Avtokozmetika MP, par Mateju in moj Hyundai je spet, oziroma prvič je deležen enega, tazga, kako bi rekel, enega spa dneva, tako da ga malo razvajamo. Zdaj pa gremo kar malo bližje pogledati, kaj vse bo Matej naredil z njim. V bistvu za začetek neko tako celostno temeljito pranje. Se pravi, ne samo, da sem ga malo zgobal prav, ampak detaljno čiščenje, tako da so se vse te reže, pa vsi kotički očistili, pa med vrati in pa ta spreden konc, v bistvu neka začetna faza priprave na zaščitno folijo, se začne z odstranjevanjem zračne rje in vse ostale zažrte umazanije v lak, se pravi, katran, cestni film in pa vse ostale stvari, ki pridejo za vsakodnevno uporabo. Potem pa v bistvu zatem je sledilo neko osnovno poliranje, ker avto več ni rabil, samo zato, da se lak 100% očist in pripravi, da je lepo gladek in spoliran pred nanosom zaščitne folije. Evo, takole Matej za mano zaključuje še zadnje detajle poliranja in pol bo praktično avto pripravljen na naslednji korak zaščite. Zdaj, kar se tega sprednjega dela tiče, ki gre v prozorno folijo, je mogoče malo težaven tale predel, se pravi ogledalo, zaradi tega, ker je taka zelo občutljiva črna barva, pa ogromno je bilo sledi nekega mačesa, tako da tole mi je vzelo malo več časa, kot sem planiral, ampak drugač pa nič tazga. Ne. Če se pa sprašujete, zakaj so brisalci tako, ko so v servisni poziciji, je pa ker si je draž zaželil še keramično zaščito na sprednjih steklih, pa sem potem brisalce spustil dol na krpo, ker mora to zdaj še čez noc stati. Pa ne se bat, ne bo samo sprednje steklo v keramiki, ampak do danes bo pa res, zato ker pred nanosom folije mora biti barva v bistvu čista, nobenih voskov, nobenih premazov, ničesar, zato da se bo res dobro sprijela. Ampak o tej foliji bomo malo več povedali v naslednjem vlogu, ko se bomo lotali montaže. Preostali deli avta pa tudi zdaj so bili samo detaljno spucani, niso bili pa spolirani, zato ker se bomo s tem ukvarjali kasnej, ko pride pa na vrsto keramična zaščita celotnega avta. Zdaj, že v prejšnjem vlogu, kjer sva z Matejem pripravljala mojo Octavio, sva veliko povedala na račun teh keramičnih premazov, ampak v osnovi gre za eno tako tanko zaščito proti praskam, ki nastanejo pri nepravilnem pranju, pa za lažje čiščenje, pa seveda tist, kar je vsem najbolj všeč, da lepo odbija vodo. Ampak to pride pa pol mečken kasnej, ko bo na avtu spredaj že prozorna folija in bo Matej imel še več časa, da še mečken izboljša izgled celotnega avta še iz drugih kotov, ne samo od spredaj. Ampak pismo, že zdaj zgleda kar hudo v tej delavnici pa pri teh hudih lučeh. Ma pa, moj Hyundai zdaj ne take lušne štumfke, pa to niso kakšne štumfki za zimo, ampak so prevleke, zato ker je Matej tudi zelo lepo spucal platišča in pri poliranju nastaja malo prah in s tem v bistvu lepo zaščit, da ni treba potem še enkrat pred platišča, pa da bi se ta prah celo zažrl kam noter. Zdaj smo pa v zaključni fazi tega vloga, avto je dokončan, vsaj do te mere, da lahko gre zdaj na folijo in naslednji vlog bo v bistvu prav o temu, tako kot sem že omenil. Pa se pa v bistvu kar hiter vrnemo nazaj sem k Mateju, pa bo pa pokazal, kaj se da še narediti. Pa bomo pa zares. Tako, pa kakšne dobrote se skrivajo tam v njegovih omarcah. Nač, to je to, se vidimo v naslednjem.